In akcija! Pozdravljen nazaj na drugem kanalu, moje ime je Ian in ti gledaš Dolg jezik. Živijo, long time, no see, dobrodošli nazaj. Vsi tisti, ki imate aplikacijo TikTok, se mogoče zavedate in veste, o čem bomo mi danes govorili. Ne samo danes, vendar verjetno v naslednjih 3-4 epizodah. In pa za vse tiste, ki nimate aplikacije TikTok in ne veste, o čem govorim, brez skrbi, čist vse boste zvedeli tukaj na enem mestu, na dolgem jeziku. Dajte mi najprej povedati, kako ste. Zdaj se pa že kar nekaj časa nismo slišali. Med tem časom rad bi rekel, da se je na slovenski sceni zgodilo veliko stvari, ampak bodimo realni, zadnje 3 dni se dogaja, prej pa ni bilo čisto nič. No, kakor že vidiš po naslovu, v današnjem dolgem jeziku bova govorila o sanjskem moškem. Mislim, da je to kar ena izmed naših najljubših tem, o kateri lahko govorimo, ker je vedno juicy. V oddaji in pa oddaji. Danes bova govorila, kaj se je v resnici zgodilo z Blažem in Kristino. V kakšnem odnosu sta Blaž in Kristina danes, kaj Kristina zares pravi o Blažu in kaj Blaž pravi po drugih intervjujih o Kristini. Seveda se bova na hitro oglasila tudi o razmerju med Kristino in Ariano. Se veste, najboljši prijateljici, ki krijeta drug drugemu hrbet. Ali pač? Tako da, če te zanima, zakaj noben več ni friend in kakšna je bila drama, poglej video do konca. Kristina in Blaž seveda po oddaji nista bila skupaj, naj bi bila teoretično skupaj par mesecev, naj bi bila on and off. To je vse, kar smo vedeli, sta pa že takrat močno zagotovila, da ne bosta njunega razmerja razglabljala po internetu. No, to je držalo lih tako en slab mesec, zdaj pa smo, kjer smo. Blaž trenutno sprejema vse ponudbe, ki jih ni sprejel med oddajo, od podcastov, intervjujev. On je rekel, zdaj bom sprejel vse in izkoristil svoj momentum, ki traja, zaenkrat, če traja, ne traja, nimam pojma. In med vsemi temi intervjuji se je zbralo veliko subliminalnih sporočil tudi o Kristini in njunem razmerju. In Kristina je rekla, dovolj, sedaj bom tudi jaz povedala svojo resnico. Vse se je začelo s tem intervjujem, pri katerem je nekako povedala, na čem sta danes. V enem intervjuju je dejal, da se je najina zveza zaključila, ker naj bi izvedel slabe stvari o meni. V drugem je rekel, da sem ljubosumna. Iskreno povedano, nisem želela najinih osebnih problemov deliti javno, ker je to najina osebna zadeva. Ampak zaradi takšnih njegovih izjav, ki so daleč od resnice, mene vsi vidijo kot slabo osebo. Najine zveze ni zaključil on, ampak sem jo jaz. First impression, Kristina, noben te nima za slabo osebo, če bi rada javno govorila intervjuje delala, tako povej, ne pa da se na to sklicujemo. Za vse tiste, ki vas zanima, ali imata Kristina in Blaž danes še odnos, kakršenkoli odnos, je odgovor tak. Z njim nimam več osebnih stikov in jih nikoli več ne mislim imeti. Zame je ta zgodba zaključena in upam, da bodo bralci to razumeli in nehali z obsojanjem in napadanjem, ker ne poznajo celotne zgodbe. Ok, teoretično naj bi bilo več razlogov, zakaj je Kristina začela javno govoriti o njunem razmerju in eden izmed Blaževih dejanj, kateri naj bi Kristino še bolj spodbudil o tem govoriti, naj bi bil tudi Blažev intervju z Davidom Amarom, kjer je dejal veliko stvari. Med drugimi tudi, da svoje dekle, če ni pridna, kaznuje tako, da ji ne posveča veliko časa. Tako napišeš en dan, pa zgineš. Ja, zakaj to delaš? Zato, ker ni bila pridna, pa zginem. Če je ona cool, ji daš veliko tej pozornosti. Če ni cool, jo vzameš. Pa je ona jezna in pa si ti prasec. Ti se igraš v bistvu igrce. Ja. Ok. Na kar je Kristina dejala, da Blaž si ne vzame veliko časa za svojo punco, ko ga ni. Redko napiše sporočilo, kar je mene zelo motilo. Kaznovanje s povečanjem manj pozornosti pa se meni zdi zelo nezrelo dejanje. Tukaj se jaz s Kristino zelo strinjam in tukaj spet vidimo, da je Blaž v enih pogledih še zelo nezrel. Preden nadaljujeva, bova 30 sekund posvetila današnjemu sponzorju, ki je A1. Bolj ne bi ti rad še enkrat pokazal tale A1 Vibe paket, ki je trenutno znižan in pa te opomnil, da v tem paketu dobiš vojo za kar 6 mesecev brezplačno. Tako da, kakor bi jaz rekel, simple ka pasul, A1 Vibe paket le za 12,99 €, zraven pa dobiš še vojo za 6 mesecev brezplačno.
V tej oddavi z Davidom je Blaž namignil tudi, da naj bi spal za več kot eno kandidatko iz šova, na kar Kristina pravi, da nič novega me ne preseneča. Vem pa, da tole gleda tudi veliko mladih, ki se bo konstantno spraševalo, ali je Kristina danes samska. V tem intervjuju je razkrila, da je trenutno Kristina samska. Tako da, ko jo boste na TikToku videli z določenim likom, ne sprašujte, a sta ona dva skupaj, ker nista. Kakor sem rekel, Blaž hodi po veliko podcastih, ki govori tudi o Kristini. Tukaj je en klip. Jaz sem pošel dejansko želel biti s Kristino in sva poskusila, potem se pač ni se išlo. Če si prišel že tako daleč, pač zakaj pa ne bi res probala hoditi? Lej, midva sva, pa se sva šla, jaz sem Ja, pelil na sej. barko, na čon, Res? a veš, nekatere stvari so bile ful lepe, ampak se veš, ko vzameš nekoga izven tega umetnega okolja, tudi neke druge stvari spoznaš. Po pravici povedano je bilo to vse, kar je zanimivega v tistem podcastu povedal, niste nič zamudali. Je pa skozi različne intervjuje, ki jih je Kristina dajala tudi na moškisvet.com, nekako hotela namigniti, da je Blaž njo prevaral. Nikoli ni tega izjavila. Kristina je pravila, da če je prava ljubezen, vidiš samo tisto osebo in nobene druge. Kristina je veliko govorila o varanju, kako se ona s tem ne strinja, kako je to za njo nesprejemljivo. Tako da mi je bilo zanimivo, zakaj toliko govori o varanju, takrat, ko govori o Blažu. Jo je mogoče Blaž prevaral? Prav tako bomo v prihodnosti videli, da naj bi Blaž na te očitke odreagiral zelo, zelo močno in pa da naj bi domnevno Kristini grozil tudi s tožbo, zaradi tega, ker namiguje, da ga je varala. Več o tem mečkam kasneje. Kristina je v tem intervjuju tudi dejala, da jo je prizadelo, da se je začelo to javno deliti, kljub temu, da sem jaz želela, da to ostane privatna zadeva. Ampak, ker je šlo predaleč, sem povedala svojo plat zgodbe. Dalje v drame se ne mislim spuščati. Kristina, točen veva, da to ni res. Padla si zdaj v dramo, vidiš, kakšen riž dosega in še se bo spuščala v dramo. In s tem ni nič narobe. Dej se, samo ne mi govoriti, da se ne boš več, če je to konstantno. Dobro, veliko smo spregovorili o varanju, tako da dajmo pogledati, kaj se tu dogaja. Kristina je razkrila, da ne bi jo Blaž domnevno med poletjem varal z večjimi mlajšimi puncami, jo je pa tudi zelo prizadelo, da se je na njen rojstni dan dopisoval z Rijano. In tule je še en intervju, ki ga je dala Kristina za žurnal. Ne obtožujem ga, ampak sem samo povedala resnico. Povedala sem, da javno ne bom komentirala vseh podrobnosti, to je že 4. intervju, ampak je začela namigovati, da sem jaz krivec in da je on zaključil zvezo. Mojega imena ne bo nihče blatil, zato sem spregovorila, to ni z namenom ustvarjanja drame ali česa podobnega. Blaž je takšen tip človeka, ki je zelo rad v ženski družbi. Nič ni narobe s tem, ampak to se ne spremeni tudi, če je v zvezi. Druženja, fotografiranja s puncami mi ne predstavljajo težave, nisem ljubosumna. Čeprav on trdi, da sem. Ampak tukaj je samo en dokaz več, da me ne pozna. Blaž vedno poudarja, da on prijateljic nima, ko sem ga spraševala, kdo je kakšno dekle, pa je odgovoril moje prijateljice in ni imelo smisla, kar je govoril. Veliko različnih posnetkov sem sprejela, kot jih je tudi javno že dobila in ga ne obsojam. Če je to njegov življenjski stil, mu želim vso srečo, ampak jaz si tega v svojem življenju ne želim. Imamo pa tudi končno odgovor, ki ga je dal Blaž, kaj pravi na Kristinine besede, da je on varal in pa da ona ni ljubosumna. Moja edina izjava je, da je Kristina kar ljubosumna in jezna. Zato govori neumnosti. To so osebne stvari, ki se ne rešujejo v javnosti, ne drži, da sem jo varal. No, nismo še zaključili. V dramo 20-letnikov pa se je seveda moral vmešati tudi zelo zrel moški Čeglaj. Domnevno naj bi Kristina in njena družina vstopila stik s Čeglajem in mu sporočila, da jim Blaž grozi. Se pravi, domnevno naj bi Blaž grozil Kristini in pa njihovi družini. Kako vemo, da se je Gregor vmešal? Zaradi tega, ker je bil Blaž še na enem podcastu, na enem streamu in sicer pri Vauxu. Ta live pa je komentiral Čeglaj. Dajmo si pogledati. Sanjski Blaž je grozil Kristini. Blaž je bil ta teden pri Vauxu na streamu in preko donacij se je oglasil Gregor Čeglaj in poslal tole sporočilo. Dragi Blaž, dobro veš, na kakšne načine groziš Kristini. Družina se je obrnila na mene, ker sem ubral grdo igro.
Javno ti povem, da boš naslednjo potezo zelo obžaloval, ne samo, da ne boš hodil, ampak boš tudi spoznal svojo staro prijateljico depresijo. No, potem je malo kasneje poslal še tole sporočilo. Gregor Čeglaj, da boš vedel, od koga prihaja. Iskreno ti povem, ne deli se budalo, ker pri Vauxu se delaš pridnega Slovenčka, si pa šupa kot človeka, ki se spravlja na Kristino. Pazi na se. In to še ni vse. Naslednji dan je Čeglaj imel live na Instagramu in povedal Ko sem tole. rečemo zdaj hotel pomagati, bom pomagal Kristini. Kristina je, družina me je kontaktirala, da ji pač Blaž teži, kaj se dogaja, ne bom tukaj razglabljal. In zato, ker se pač on boji, da bo ona povedala, da je on prevaril, oziroma je zdaj že povedala, kakorkoli, je on začel groziti, da je bo pač tožil, kaj. Jaz bi se na tej točki zelo rad zahvalil temu mladeniču za tale video, pobral sem ga iz TikToka, tako da vse zahvale in pa viri grejo za ta video njemu. Evo, pa sva prišla do konca še enega dolgega jezika. Zdaj ti pa povem, zakaj ne sme zamuditi jutrišnjega drugega dela. Izvedele se bodo vse informacije, zakaj je Čeglaj preklical njegov fajt dogodek, plus kaj se je v resnici zgodilo in zakaj sta se sfajtale Arjana in Kristina. Ti pa ne pozabi prečekirati mojega Instagrama, ker bom jutri oziroma danes, ko ti gledaš, eno izmed teh dveh punc tudi intervjujal. Ja, prav si slišal, katera punca boš pa mogel na jutro počakati oziroma na Instagramu prečekirati. Vprašal jo bom vse informacije in še več. Tako da res ne zamuditi jutrišnjega drugega dela, če ti je bil tale video všeč, ga ne pozabi lajkati in se vidva jutri. Jaz že komi čakam.